红腰，哎那嘿。红腰，哎那嘿。Ja, razstava neke simbioze, neke, ne samo simbioze, nekega prijateljstva v umetnosti, v likovni umetnosti seveda, je razstava tu v Montfortu, s katero obalne galerije odpirajo sezono, sezono, ki bo trajala sicer samo do zime. Po zimi je Montfort zaprt in obalne galerije napovedujejo s to razstavo nek ciklus predstavitev slovenskega slikarstva, v katerega še zmeraj verjamem in se v zadnjih letih ponovno vrača z vso svojo intenziteto, z vso svojo močjo. Slikarstvo, ki ni zamrlo, kljub temu, da novi mediji že 20 let želijo nekako tisto, kar je Živko Marušič v svoji retrospektivi v moderni galeriji zapisal: slika je mrtva, naj živi slika. In dejansko so posamezniki, tako kot Marušič, tako kot Jakše, tako kot Ficko, pa vrsta mladih slikark, od Suzane Barborovič, Ire Marušič, Nike Zupančič in pa seveda avtorji, med katerimi je v samem vrhu tudi, ko govorimo o mladi generaciji, Mitja Ficko. Mitja Ficko je že nekaj časa, kot sem rekel, v simbiozi, v dvogovoru, v enogovoru, v trogovoru z Markom Jakšetom. Ta dvogovor, trogovor, enogovor, ta je eden, ni obeh, je ujet v vsako platno. Vsako platno naslikata skupaj in sicer ne vsak s posameznim pristopom, tako da bi eden odnehal in drugi začel ali nadaljeval, ampak stikate dejansko hkrati, skupaj, tako da pravzaprav ni pol slike od Markota in pol slike od Mitje, ampak so te disproporcije različni, tako da lahko govorimo o slikah, kjer prevladuje eden, recimo Jakše naslika tudi 80% podobe, ali pa Mitja Ficko samo doda nek fragment, nek element, neko figurico, neko zatemnitev. Ko smo že pri zatemnitvah in osvetlitvah, je Jakše seveda avtor s to čudovito presežno arhitekturo trojstva živali, rastlin in arhitekture, kjer gre za čisto svetlobo, gre za gledanje v luč, gre za Platonovo gledanje v sonce kot čisto idejo. Ta ideja je pri Jakšetu seveda tako avtonomna, tako prečiščena, da govorimo o čisti svetlobi. Svetlobi, ki prihaja ne od zunaj, ampak iz samega platna. Iz samih stvari, podob, figuric, ki jih naslika. Medtem ko je Ficko bolj temačen, bolj skrivnosten, bolj nostalgičen, bolj metafizičen, če želite, da uporabim tudi to besedo, ki se ponavadi izrablja. In skupaj naredite nekakšen chiaroscuro. Chiaro je seveda Jakše, scuro je
Ficko. Ficko se s tem ne bo strinjal, vendar je očitno na tej razstavi v Monfordu, kjer je večino slik skupnih, po tri pa so od posameznih avtorjev. Takoj vidimo razliko, ki mislim, da je očitna. Ficko je le avtor, ko bi rekel, ne nekega kristala, če je Jakše avtor, če so njegove podobe kristali, tisoč karatni kristali, so Fickove podobe zdrobljeni kristali, ne v slabšalnem pomenu besede, ne da je to nekaj negativnega, ne da ga s tem umikam od kvalitete ali pa presežnosti podobe. Mislim, vse te podobe so prav gotovo presežne v absolutnem smislu. Sta vodilna slikarja, ob slikarkah, ki sem jih omenil, Suzano Barborović, sploh nisem je namenoval, ker ona dejansko v tem napredovanju v svoji podobi kaže pač nekega predstavnika slovenskega slikarstva, ki je neujemljiv. No, neujemljiva sta tudi Ficko in Jakše. Ta zdrobljena, kristalna, ko bi rekel, magma pri Ficku, je v bistvu v tem, da vsak detaljček žari sam zase. Vsak fragment, vsaka figurica, obris figure, ki je skoraj vzhodnjaški, zasanjan, skoraj mitičen, skoraj budističen, če hočete. Ta osenčitev, ta zatemnitev zdrobljenega kristala je seveda tudi kvaliteta sama za sebe, ampak kvaliteta, ki se gradi in dopolnjuje v skupnem presežku z Jakšetovim, ko bi rekel, magičnim, popolnim arhitekturnim kristalom. Tak jaroskuro je v bistvu temelj te razstave. Lahko pa seveda primerjamo posamezne slike posameznih avtorjev z skupnimi in pravzaprav ugotovimo, da sta dala, ko bi rekel, nekaj novega, da sta ustvarila nekaj novega, kar ni niti Jakšetovo, niti Fickovo. Ne? Nekaj novega v tem smislu, da te slike gledamo kot nove originale, nove izvirne podobe, ki niso primerljive niti z njunim običajnim slikarskim pristopom. Kot vemo, sta oba slikala v dvojicah že preje, tako da to ni novum, niti ni to novum v slovenskem slikarstvu. Mi vemo za Iro in pa za Živka Marušiča, ko je bila Ira še majhna deklica, da sta slikala skupaj. Mi vemo za Hojčin in Živka Marušica, ki sta slikala skupaj. Vendar se je ta vez pač spremenila, preskočila na novega avtorja ali pa se je pretrgala. Mi vemo, da obstajajo tudi v svetovnem merilu dvojice, recimo Gilbert and George, sta taka avtorja, sicer v nekem drugem likovnem odnosu, drugem likovnem konceptu, bolj je to fotografija, bolj je to fotografski kolaž in kot vemo tudi Kuki in Kija, če se vrnem 20, 30 let, 40 let nazaj, k novi podobi, sta na primer ustvarila fontano, se pravi skulpturo, ki je delo obeh avtorjev. Se pravi, ta dvojnost v enem, ta je eden, Ilja un, se pravi, ta lakanovski je eden, je v bistvu
ime za ljubezen. Ne? In dejansko je ljubezen tista, najbrž tudi osebna, prijateljska in pa slikarska, ki ju druži, da v bistvu napolnita praznino novega, nedotaknjenega bratja.